Ugogi so najbolj ponosni na literarno zbirko, ki v zadnjih letih pobira tudi številne odmevne nagrade. Moram priznati, da sem založbi Goga globoko hvaležen zaradi tega, ker je bila to edina založba, ki je bila pripravljena objaviti mojo pesniško norost. Teh 44 tisoč verzov na 2300 straneh. Če Goge ne bi bilo v Novem mestu takrat, bi jaz najbrž našel neko drugo pot, ampak vprašanje, če bi jo našel takrat, vprašanje, če bi jo našel na ta način, in zato je pomembno, da so v manjših mestih, recimo temu, neke zelo kvalitetne založbe, ki skrbijo tudi za domače avtorje, zaradi tega, ker se tako mnogo lažje prebiješ. Ob vsem tem v zadnjih letih Goga pripravlja še več dogodkov, ki so vedno bolj prepoznavni. A vse skozi ostajajo zvesti svoji prvi ljubezni. Jaz mislim, da najbolj po literarni zbirki. 100 evrov. Literarna zbirka je v bistvu naš paradni konj. Predvsem me pa veseli to, da zadnje čase prepoznavajo, da nas prepoznajo predvsem po kvalitetnem delu. Zapravo po stvareh, ki jih delamo, da smo v špici slovenskega založništva. Mnogi so prepričani, da je čas tiskanih knjig minil, a to ne prepriča vseh. Panoga je kar padla, mislim, da v zadnjih petih letih za 50%. Za nas pa lahko rečem, da nam v bistvu prodaja zdaj ves čas raste, tako da mi smo v bistvu, recimo, primeravi z dvemi leti nazaj, smo imeli več kot trikratno rast v prodaji, tako da zaenkrat sem, kar se tega tiče, čisto zadovoljen. Z dobrodelno dražbo knjig, ki je bila zelo uspešna, pa so zbirali sredstva, s katerimi bodo enemu izmed slovenskih pisateljev zagotovili štipendijo za rezidenčno bivanje v Novem mestu.